Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže? Ja, to je noro, to je šizofreno, to je... Jaz ne vem, kaj se dogaja z enim delom naših državljanov. Izgubili so kompas, histerični so postali, napadajo vse, vse narobe, vreščijo in tako naprej, kar bomo danes oddaji videli. Ampak najprej pa... Eno vprašanje, Luka Mesec, ja, koordinator Levice, ste že odstopil? In zakaj ne? Ker namreč obljubil ste, da boste odstopil. Spoštujte dano obljubo, če ne ste lažnivec. Ne vete, o čem govorim, poglejmo to. In iz tega lahko preprosto rečemo, da izhaja, da je pravzaprav edini vaš cilj, da ni sprememb in da se ohranijo vaše privilegije. Ja, hvala lepa. Zdaj, moj predhodnik je govoril o nekakšnih privilegijih, ki ne bi jih izgubili, če bo ta zakon sprejet. Zdaj, tukaj treba biti zelo jasen. Če mi najdete enega človeka, ki ga je Levica v katerokoli državno podjetje namestila, jaz odstopam svojega položaja. Če mi najdete enega, ko govorite o teh privilegijih. Hvala za besedo, gospod podpredsednik. Gospod Mesec, recimo Branimir Štrukelj tako na hitro. Pa verjetno bi se še kaj našlo. Hvala lepa. Če mi najdete enega, bom jaz odstopil. Evo, Jurček povedal, Branimir Štrukelj. Kaj pa zdaj? Niste še odstopil, zakaj ne? Luka Mesec, zato, ker ste lažnivc. Zato, ker nimate nobenih res vrednot. Ker lahko nabijate v parlamentu, kar hočete, lažete, obljubljate karkoli, nič ni od vas. Vse, kar vas zanima, kako boste čim lep živeli za čim manj dela. To je edina vaš motiv. Če najdete enega, bom jaz odstopil. Branimir Štrukelj, član nadzornega sveta Modre zavarovalnice državnega podjetja. Član, ne vem, če je član, ampak definitivno kandidat na listi Levice. Sicer sindikalist. Jurčka dobi najmanj od Modre zavarovalnice. Pa je član nadzornega sveta delovske hranilnice, pa je član nadzornega sveta mladine, pa tako naprej. Da ne gremo še naprej, pa ni edini. Luka Mesec, odstopi. Evo, proteste bomo naredili. Luka Mesec, odstopi, ker je lažnivec, če ne odstopi. No, okej, toliko malo za uvod. Tako da, državljanke, državljani, zdaj saj vete, kaj vam Levica ponuja. Veliko... visoko letečih obljub, v resnici se vam bojo pa zlagali samo zato, da dobivajo poslansko plačo. Ne? Ker če ne, Luka Mesec ne bil več poslanc. No, zdaj pa bolj resna zadeva, mislim, ta je tudi resna, zato ker pač ljudje verjamejo takim lažnivcem, kot je Luka Mesec. Namerno rečem, Luka Mesec, vi ste lažnivec. In se vam bom opravičil, ko boste odstopil. Boste dokazali, da niste. V tem trenutku ste lažnivec, dajete prazne obljube, tako da, če ne me pa tošte, če upate. Če upate, sem rekel, kje bojo, ne upa nič. Ne. Nič. Luka Mesec ne upa nič. Razen lapa. Ok. Ustavno sodišče je razveljavilo določen člen zakona o nalezljivih boleznih. Ne sem jaz povedal, tako je res. No, ampak, ne, zakon, ki je bil, ta člen, je bil, ti členi so bili sprejeti leta 95. Ne, Voljčih je predlagal SD. Danes poslušamo, da je vlada ravnala nezakonito. Dajmo to poslušati. Še ena zaušnica ustavnega sodišča vladi. Policijska ura, omejitev zbiranja ljudi in premikanja med občinami so bili neustavni ukrepi, je razsodilo. Ni res. Ni zaupnica nikoli. Dejte razumeti, prosim, tam na Pop TV-ju. Ko ustavno sodišče razveljavi zakon, to ni zaušnica vladi, ampak državnemu zboru. Lejte, nedavno nazaj ste vpili, sploh pa v opoziciji, ločitev zakonodajne veje oblasti od izvršne. Ja, in zakone v tej državi za enkrat še sprejema državni zbor. In če je državni zbor sprejel neustavn zakon,
in je ustavno sodišče reklo, da je neustavno, je kvečemu lahko zaušnica državnemu zboru oziroma konkretno socialnim demokratom in njihovemu predsedniku, ministru za zdravje takrat, oziroma takrat bil še za zdravstvo, če se prav spomnim, ne? Ker je pač noter zapisal neustavni člen. To je to. Sicer ta suspens teh členov ne pije vode, ker enostavno gre za politično odločitev in to je vsakomor jasno. Ampak še enkrat, včeraj smo cel dan poslušali, da je vlada nekaj narobe naredila. Ne, vlada je sprejemala odloke skladno z veljavno zakonodajo, ki še danes velja in bo veljala še 2 meseca. A razumete, kje je problem? Vlada je spoštovala zakon in ni vlada tista, ki spreminja zakon. Gremo naprej. Ne? Marjan Šarec takoj zajaha svojega vranca in nabriše napade polno, ampak bolj ko govori, bolje. To je še eden dokaz v celem nizu, kako ta vlada dela protizakonito, protiustavno. Evo ga. Marjan Šarec, sam da spomnim, a veste, kaj vam je rekel profesor? Se vsi vemo, ne? Dokaz, kako vlada dela nezakonito in protiustavno. Kako? Vlada je delala zakonito, ker je spoštovala zakon o nalezljivih boleznih. In ustavno sodišče je razveljavilo zakon, ki ga je sprejel državni zbor in ne vlada. Pa to so osnove demokracije, a vam to ni jasen? Kaj je naredila vlada narobe? Bo Bratuškova povedala, kaj je vlada naredila narobe? Samo vprašanje, kdo bo prevzel odgovornost za to, da je vlada terorizirala ljudi s policijsko uro, terorizirala ljudi s prepovedjo združevanja in vse to v nasprotju z ustavo. Vlada je terorizirala ljudi. Pa zdajte, kaj vam? Kaj vam? Epidemija. Pandemija. Smrtno nevaren virus. Ne, ko sem jaz prvič to rekel v oddaji, pa ko smo napisali na spletu smrtno nevaren virus, so se razni modeli, bivši LDS-ovski ali pa Zaresovski norca z mene delali, smrtno nevaren virus. Stroka si je enotna. Treba je zmanjšati stike, da se zmanjša širitev virusa. In ukrepi so, ja, takšni, ki posegajo v naše temeljne pravice. Združevanje, zborovanje, prehajanje mej, ne? Ja. Ampak jaz vas sam nekaj vprašam, Alenka Bratušek, ker ste tako pametna, hudičevo, da mi gre že kar malo na živce. Ali bi bilo bolje, da bi vlada to pustila, da bi se virus res razširil vse posod, da se nam dogajalo to, kar se je v Italiji, v Indiji, da bi ljudje na cesti umirali? Ali je bilo bolj prav, da smo malo potrpeli, pa pač nismo šli po 9 uri ven, pa se nismo vozili iz občine v občino, če nismo imeli za to razlog, ki je bil izjema? Ne. Vlada je terorizirala in to protiustavno. Ne. Vlada je vse delala zakonito. Samo državni zbor je leta 95 sprejel neustavni zakon, saj po mnenju tega ustavnega sodišča, ki je itak nehalo biti sodišče, ampak je samo politično trobilo v večini. Notr so dobri sodniki. Ne? No, in gremo naprej. Ampak to zaradi tega, ker vlada ni spremenila tega 39. člena. Ne? Z vsem dolžnim spoštovanjem, gospod Hojs, še enkrat vprašanje. Zakaj ne. Vlada kljub opozorilom varuha človekovih pravic, recimo, ki vas je opozarjal, da 39. člen zakona o nalezljivih boleznih ne daje podlage? Samo sprašujem. Uroš Slak, diplomirani pravnik, zakaj vlada ni spremenila 39. člena zakona o nalezljivih boleznih? A gremo v prvi letnik, pa ne pravne fakultete, srednje šole? Kaj vam je? Vlada ne sprejema zakonov. Vlada ne spreminja zakonov. To morate Igorja Zorčiča vprašati, pa Dejana Židana, pa vse te predsednike, ki so bili, zakaj niso spreminjali?
Kaj vam ni, jaz ne vem, a tako vam je, tako ste polni nekega srda in sovraštva, da si kar zmišljujete stvari. Vlada je delala skladno z zakonom. Državni zbor je pa tisti. Tako, vem, da se ponavljam. Imamo zakonodajno vejo oblasti, ki sprejema zakone, imamo izvršilno vejo oblasti, ki izvaja zakone. In izvršilna vejo oblasti, to je vlada, nima pravice spreminjati zakonov. E, to tako težko razumeti, Uroš Slak. No, se upravičujem, pa se mi je zdel, da ste se vrnil v normalo. Vlada ne sprejema zakonov in jih ne spreminja. Ne? Ampak Jerca, Korče, mojstrica za vse, to pa je nivo debate, to pa je ta strpnost, na takšen način želite vi vladati, če boste kdaj, pa ne boste nikoli več na oblasti. Vsak, ki ne spoštuje pravne države, ki se ne zaveda, kakšna odgovornost je na vseh nas politikih, da spoštujemo ustavo, da spoštujemo človekove pravice, sploh ne bi smel biti del politične elite. To, kar izvaja vlada Janeza Janše in pa seveda minister Hojs in temu pritrjujejo tudi na ustavnem sodišču, se gre za neko naklepno pravno malomarnost. Pravno huliganstvo se kaže ne nazadnje pri delegiranih tožilcih, pa ne si bo to STA, skratka, ta vlada in ta vladna garnitura se ne zaveda, da imamo v državi ustavo, da imamo zakone, da imamo ne nazadnje pravno državo in si jo želijo rušiti na vseh nivojih in jih popolnoma nič ne zanima, niti ljudstvo jih ne zanima, zanima jih pač enostavno samo oblast in tako se vehementno obnašajo iz dneva v dan. Kar eno nabijanje brez dejstev. Zlorabljajo, ne vem kaj, zmerjanje in tako naprej. Ampak Jerca Korče, vsi ste mlada. Jaz imam rad mlade ljudi. Imam pa rad mlade ljudi, ki znajo razmišljati. Imam rad mlade ljudi, ki so lucidni, ki razumejo stvari. Ne? Ta vlada krši ustavo. Ne. Sem prej razlagal, zakaj ne. Za Jerco še enkrat. Vlada ni kršila ustave. Vlada je delala skladno z veljavno zakonodajo in je spoštovala zakon, za katerega je ustavno sodišče ugotovilo, da ga je državni zbor, še enkrat, vlada izvaja, državni zbor sprejema zakone, sprejel kot neskladnega z ustavo. In to je to. STA, draga moja Jerca Korče, kaj vam ni jasen? Vlada ne sme izplačevati sredstev iz proračuna neposredno po zakonu. Zato mora obstajati neka temeljnica, neka osnova, pogodba, mora biti poročilo in tako naprej. Ne gre kar tako, kar malo denar metati ven. In to je odločilo sodišče. Sodišče je zavrnilo izvršbo, ker če bi bilo res to, kar vi govorite, da vlada krši zakon, ker noče dati denarja, bi šla izvršba skozi. Pa je sodišče reklo, cenik, pogodba in tako naprej. Ampak dejte brat popovdne kaj, ne sam Šarčeve neumnosti. A ne? Gremo naprej, Jerca. Noro, glejte ta srd, to jezo, to bes. Kaj se je dogodil tej mladi punci? Predvsem so se šli finančno huliganstvo, šli ste se kadrovanje, šli ste se vse kaj drugega, kakor je ukvarjanje z epidemijo. Če bi se ukvarjali dejansko z epidemijo, bi zaščitili domove za starejše občane, naročili bi cepivo, nimate izgovora za to, da imamo v totalnem razsulu tudi cepljenje po Sloveniji, da nam danes vidimo Madžarska prijazno posodi 300 tisoč doz cepiva zaradi vaše nesposobnosti. Madžarska nam zaradi naše nesposobnosti posoja cepiva. Narobe, Jerca, niste razumeli? Madžarska nam zaradi sposobnosti te vlade je posodila cepivo, ki ga ima viška, ki ga ima več. Zakaj ga ima več? Ker je pač Madžarska dovolila uporabo Sputnika, ki so ga dobili več in jim je ostajalo cepiva v tem trenutku. In ga bo mi vrnil, ko ga bo dovolj. In ne, da ga je vlada premalo naročila. Ker vse, kar je vlada do zdaj naročila, še ni bilo dobavljeno. Če bilo vse dobavljeno, si ne bi rabili sposojati, ne bilo treba si sposojati na Madžarskem. A to lahko razumete, Jerca? A lahko? Ne gojim nega upanja, ampak poskušam vam razložiti.
naročilo in dobava. Ni vlada naredila napake, ker ni dovolj naročila. Problem je, ker dobave niso take, kot bi mogle biti. In zato vi očitate Janezu Janši in tej vladi, da je nesposobna, ker se je znala dogovoriti za 300 tisoč cepiv, ki jih sicer ne bi imela. A razumete? Ne. Ok, pa gremo naprej. Še za konec, Jerca. Nikakor ne delimo tega mnenja, ampak vse vemo, ta vlada živi v nekem svojem usporednem svetu, v svoji usporedni realnosti, ljudje pa vidijo, kaj je resnica in kaj ni resnica. In ja, tukaj se pa vendarle strinjava, med SDS-om in LMŠ-em je vendarle gromozanska razlika tudi v tem, kako jemljemo demokratične standarde, kako jemljemo oblast kot nekaj, kar pomeni, da delaš za ljudi, ne pa zato, da se obdržiš na oblasti, zato da hraniš svoje, bom rekla, prodanike in pa seveda krepiš tisto, kar si je Janez Janša vedno želel, torej neko usporedni svet druge republike in tako naprej. Jerca Korče zna brat misli. A ste opazili, ona bere misli. Ona je telepat. Ona ve, kaj si Janez Janša želi. Neko usporedno realnost. Ona ve. Ona to na televiziji govori, ona ve. Telepat. Zdaj, če bi to uporabil malo hrvatizmu ali pa srbo-hrvaškega jezika, kaj je telepatija? Ko telepati. A vidite, kaj pomeni v srbščini, da nekdo pati, da trpi? Se pravi, trpeče tele je to. Ko malo igra besed. Ampak kako vi vete, kaj Janez Janša misli, kaj si želi? To, kar operirate z nekimi neumnostmi. Druga republika, preberte tekst, druga republika, dvakrat, trikrat, petkrat Jerca, kakorkoli bo treba, pa ga poskušite razumeti. To ni neka usporedna realnost. To je predlog za dvig na en višji kvalitativni nivo, ki ga vi očitno niste sposobni, ker znate sam zmerjati in žaliti. Žal je to tako. Hkrati pa jokate za vsak tweet, ki vam ni všeč. Ampak dosti Jerce, ne bomo več. Odločitev ustavnega sodišča je komentiral dr. Ciril Ribičič. To je pač nacionalka poskrbela za to, da bi dr. Ciril Ribičič, nekdani ustavni sodnik, on nekaj povedal o tem. Poglejmo, kaj je povedal. Ustavno sodišče je po moje zelo strokovno, natančno utemeljilo, da zakon ne sme biti preveč splošen, premalo jasen, premalo konkreten, ker v tem primeru pravzaprav svoje delo, zakonodajno delo, prenaša na izvršilno oblast, na vlado. Ja, dr. Ciril Ribičič je res, mislim, da res ta prav strokovnjak, ki lahko komentira vse teme, predvsem pa tiste, ki se nanašajo na človekove pravice. Lejte, on se na to izredno dobro spozna. On je namreč zadnji predsednik Zveze komunistov Slovenije. In on res dejansko v podrobnost pozna delovanje totalitarne stranke, ki je bila na oblasti 50 let, na hiter sem rekel, 45 verjetno, ki je znala res kršiti človekove pravice tako brezmejno. Ne? Prepovedane so bile vse druge politične stranke. On je bil predsednik te stranke, ki je pač prepovedala vse druge stranke. Zborovanja, halo, svoboda govora, bote vi mene. Ne? In on dejansko iz lastnih izkušenj pozna, kako se kršijo človekove pravice. On je bil šef stranke, bom rekel, stranke, ki velja v svetovnem merilu za najbolj totalitarno stranko ever. Oni so hujši, pa zdaj, da ne bom izzivil, kjer ga tam nikje, bom rekel, tam nikje, komunizem, nacizem, fašizem, to je to. In on ve, tako da hvala RTV Slovenija, da ste njega vprašali, ker njegovo mnenje je res relevantno. Ne, ne bom o njegovem očetu, ne, kaj je on počel, ker nekako ne pristajam na to, da je pač si omejen
ali pa nekako, da te zaznamujejo tvoji starši. Ne? To ne smemo dovoliti, vemo, kdo je bil Mitja Ribičič, kaj on počel in tako naprej, to vemo, ne bom zdaj to odpiral, ampak dr. Ciril Ribičič, človek, ki se res pozna na človekove pravice, namreč, da ne pozabiti, zadnji predsednik Zveze komunistov Slovenije. No, gremo naprej, oglasil se je, ne boste verjeli, Miro Cerar. Miro Cerar, mlajši, ne, tudi doktor, pravnik, no, kaj pa on povedal? Ki sicer velja že od leta 1995, je v tem pogledu neustaven, pri čemer sta seveda državni zbor in vlada, katerima velja to opozorilo, zamudili lansko leto, ko sta ta zakon v času epidemije spreminjala priložnost, da ga pravzaprav v tej smeri dogradita. A dej, Miro, a resno? Vlada, ne, itak da kritiziraš to vlado, je zamudila priložnost, da bi ta zakon dogradila. Zdaj, če se jaz prav spomnim, ne, zdaj malo moram fejs pomisliti, a je bil Miro Cerar kdaj predsednik vlade? A je kdaj njegova stranka imela 36 poslancev v državnem zboru? Ja. Ja. In meni se zdi, jo taki komentari perverzni. To se mi zdi čista pornografija. Miro Cerar, kaj ste šele vi zamudili? Če ta vlada, ko je leto pa pol še ne na oblasti zamudila, kaj ste vi, ste bili, skoraj štir leta ste bili gor, pa zakaj vi niste to uredil, ko ste tako pameten? Dogradil bi ta zakon, zakaj ga niste? Jaz vem, da predsednik vlade ne more, se to sem govoril, lahko bi predlagal, lahko bi rekli svojim poslancem naj to uredijo, zakaj niste to naredili? Ja ne, ne, ne buta zgledat, ne, sprašujem vas resno. Toliko hudičevo ste pametni, koliko je ta vlada ni zakona spremenila, ne, mimo grede, vlada ne spreminja zakonov, Miro Cerar, državni zbor, se to ste rekel, ampak vlada lahko predlaga, nič drugega. Afne ste guncu, kot predsednik vlade, tam ste rekel, igraš golf, ne, ne, jaz seksam, ne, se spomnimo tega z Junkerjem, ne. A niste nič naredil? In pol, itak na začetku se mi je pa oglasil, Marjan Šarec pa itak kritizira, zakaj pa Marjan Šarec ni kaj spremenil? Kaj predlagal pa njegovih 13 poslancev, ne? 14, zdaj z Janijo Möderndorferjem. Ne, sam nažiga, ta vlada ne zna, zlorablja vse. Od 95. leta je to določilo. Vmes je bil na oblasti Janez Drnovšek, pa je bil na oblasti Anton Rob, pa je bil Borut Pahor, pa je bila Alenka Bratušek, pa je bil Miro Cerar, pa je bil Marjan Šarec. Kaj ste naredili? Nič. In vi imate, ne, toliko nesramnosti, da grete na nacionalno televizijo in kritizirate to vlado, ker to ni uredila. Bravo, bravo. Dejte, drugač pa Ribičiče vprašajte. No, toliko tem, v glavnem, to je larifari, to je kar neki, ne, za konec vam bom pa, lejte, gremo na proteste, to morem pokazati, lejte, kakšna drhal vodi te proteste, organizira te proteste, iz tvita sem vzel en posnetek, tudi že nekaj gor napisan in tako naprej, ampak da boste videli, kakšen primitivizem je to. To so ljudje, ki pravijo Janezu Janši, da je nestrpen. To so ljudje, ki pravijo, da sem jaz nesramen. Dajmo to pogledati, bom potem povedal, bodite pozorni na ta nivo komunikacije. Kaj nas čaka, če to pride na oblast? Še enkrat pozivamo policijo, da ustavi promet. Čigava je ta ulica? Naša! Čigava je ta policija? Naša! Kdo je plačuje davke? Mi! Tukaj je pravna mreža za varstvo demokracije. Ki vsakič ščiti protestnike. Pred kaznimi te oblasti. Borut Pahor molčeči, o tebi! Janez Bozeba, o tebi! No, to je ta nivo komunikacije, ne? In to je alternativa?
Dragi moji ljudje, a vi res želite imeti to namesto tega, kar je zdaj? Mene kar srh preletava. Take primitivce. Ulica je naša. Zaprli ste križišče, eno najbolj prometnih križišč. Noben ga nič vprašali, zaprli. Ljudje so stali ure in noter. Naša pravica. Joj, smo že videli, kaj je vaše vse, kako je bilo. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, pamet v roke. Prvo, pejte se cepit, če se še niste. To prvič se reče, ne, Aleksander? Pejte se cepit. Resno. Na ta način bomo ustavili to epidemijo, bomo lahko živeli normalno in bomo delali, ne bo omejitev. Drugič, ko bojo volitve, kadarkoli že bojo, vse bojo čez eno leto šele, ampak dejte razmišljati. Prosim, prosim, ne teh primitivcev volit. Prosim. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, hvala, da me spremljate, hvala lepa in lahko noč.